investicijo. Smo v novembru 2023 kljub izredno težkemu terenu uspešno in v roku zaključili. Glavnina sredstev je bila namenjena zamenjavi starih žičniških naprav z novo žičniško napravo, to je krožno kabinska žičnica zadnji vogel. Ta naprava je udobnejša, hitrejša, preprostejša za uporabo in tudi prijaznejša okolju. Popestri poletno ponudbo z novimi panoramskimi pogledi. Je pa tudi del novega turističnega produkta, visokogorska arheološka pot. Ostali novi turistični produkti so tudi disc golf park ob vznožju Orlovih glav, ki je primeren tako za družine kot tudi za team building delavnice. Potem smo zgradili novo gorsko kolesarsko pot ter postavili tematske igrala za otroke.